V kampu pri pavšalistu se vedno znajdejo isti gostje. O, sosedje, imate piknik? Nihče ne verjame, ampak zmešaš kajmak z načo sirom. Čakaj, da ste namažen, ej! Kaj na zasto kremo? Ne jem ribe, a lahko dobim kaj drugega. Tuno! Ma, ne bodo žvar. To gre semim. In vedno je tam tudi žar legenda, ki lahko s svežimi in kakovostnimi izdelki iz Lidla zadovolji vse goste. Lidl, preprosto več za vas.